Vabljeni gostje. V imenu Akademskega društva pravnikov vas prijazno pozdravljam na Jus Cafeju z naslovom Zadeva Patria, pravna država na preizkušnji. S posebnim veseljem izrekam dobrodošlico vsem našim trem današnjim govorcem. To so docent dr. Marko Bošnjak, docent dr. Matej Avbelj in docent dr. Jernej Letnar Černič. Se vam iskreno zahvaljujem. V letu, v katerem praznujemo 20. obletnico slovenske demokracije in 90. obletnico Pravne fakultete Univerze v Ljubljani, naše društvo obeležuje 10 let svojega obstoja. Ponosni smo, da nas slovensko demokracijo in to Pravno fakulteto povezuje mnogo več kot zgolj jubilejno letošnje leto. Izhajamo namreč iz vrednot slovenske državnosti in tradicionalne humanistične misli, ki je bila lastna tudi dr. Leonidu Pitanicu, izjemnemu pravniku, vzorniku našega društva in prvemu dekanu Pravne fakultete, kjer domujemo in iz katere izhajamo. Združujemo pravnike in študente prava, ki želimo prispevati k razvoju mlade slovenske demokracije, dvigu pravne kulture, izgradnji pravne države ter napredku pravne znanosti. V letu velikih obletnic pa se soočamo tudi z velikimi izzivi na vseh področjih. Gospodarska in politična kriza, iz katere se Slovenija izvija žal prepozno, še ni spodbudila široke javne razprave o razvojnem preboju naše države, pa tudi ne o drugih ključnih vprašanjih naše skupne prihodnosti. Na široko razkrite pomanjkljivosti v delovanju države in gospodarstva predstavljajo zato zadnje opozorilo k dvigu politične in pravne kulture, predvsem pa kulture dialoga v naši družbi. Pri tem imamo pravniki in mladi nasploh še prav posebno vlogo in odgovornost. Zavedajoce svojega dela odgovornosti smo se v Akademskem društvu Pravnik ob skrbnem spremljanju sodnega postopka v zadevi Patria odločili, da pripravimo današnji Jus Cafe. Odločitev ni bila lahka, bila pa je logična. Ta zadeva namreč sproža vrsto izjemno zanimivih in pomembnih pravnih vprašanj, ki se dotikajo nekaterih temeljnih ustavnih vrednot. Govorim seveda o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Po drugi strani pa se seveda zavedamo izjemnega pomena te zadeve v luči zaupanja državljanov v institucije slovenske pravne države. Bo to tudi naslov današnjega Jus Cafeja. Vendar pa je ta zadeva v bistvu kot vsaka druga. Potrebno je zagotoviti vsem obdolženem v postopku pravico do poštenega sojenja in dosledno spoštovati ustavne in zakonske določbe, ki se uporabljajo v takšnih primerih. Ne glede na to, da je eden izmed obdolženih nekdanji premier in današnji vodja opozicije. Z današnjim Jus Cafejem želimo torej preseči površinsko razpravo in odpreti prostor za strokovne argumente. Današnja razprava naj nam torej pomaga akademsko poglobljeno spregovoriti o pravnih dilemah, ki se porajajo v zadevi Patria. Rad bi vam samo na kratko opisal pravno strukturo oziroma časovnico te zadeve za osvežitev spomina. Vrhovno tožilstvo je 6. avgusta vložilo na Ljubljansko okrajno sodišče obtožne predloge zoper Janeza Janšo, Jožeta Zagožna, Valterja Wolfa, Ivana Črnkoviča in Antona Krkoviča. Tožilstvo navedenim očita oziroma je očitalo v obtožnih predlogih naslednja kazniva dejanja. Gre se kazniva dejanja iz takratnega 269 oziroma 269a člena. Oba člena govorita o kaznivih dejanjih dejanja in sprejemanja daril za nezakonito posredovanje. Pri tem naj bi Janezu Janši in Jožetu Zagožu na podlagi javnosti znanih podatkov očitali, da sta na neugotovljivem kraju na neugotovljiv način sprejela obljubo plačila provizije za prodajo po pogodbi. Prvi za Slovensko demokratsko stranko, drugi pa zase. Kasneje je bil obtožni predlog zoper Janeza Janšo spremenjen in sicer je bil namesto poskusa storitve domnevanega kaznivega dejanja, se upravičujemo obtožen so storilstva letega. Kljub še dvem upravljenim narokom obtožni predlogi še niso bili prebrani, zato se glavna obravnava nadaljuje 3. oktobra. Sedaj pa naj vam nakratko predstavim naše današnje govorce in sicer začenjam s docentom dr. Markom Bošnjakom.
Docent dr. Marko Bošak je diplomiral, magistriral in doktoriral na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer je docent za področje kazenskega prava in kriminologije. Pred prihodom v odvetniško družbo Čeferin, kjer dela danes, je bil višji znanstveni sodelavec Inštituta za kriminologijo pri Pravni fakulteti in svetovalec Ustavnega sodišča v najzahtevnejših kazenskih zadevah. Objavil je več pomembnih monografij in člankov doma in v tujini, vodil je več uspešnih mednarodnih in slovenskih raziskav, predaval je na različnih fakultetah in številnih strokovnih srečanjih. Kot predavatelj sodeluje tudi pri predmetih osnove prava za novinarje in etika in pravo v novinarskem diskursu na fakulteti za družbene vede. Docent dr. Marko Bošnjak se ukvarja predvsem s kazenskim, procesnim in materialnim pravom, ustavnim pravom, pravom človekovih pravic in mednarodnim pravom. Nadaljujem z docentom dr. Matejem Avgljem. Dr. Matej Avgelj je docent za evropsko pravo na fakulteti za državne in evropske študije, kjer je tudi dekan. Diplomiral je na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani kot najboljši študent svoje generacije, magistriral na NYU School of Law pod mentorstvom profesor Weilerja. Doktoriral je na Evropskem univerzitetnem inštitutu v Firencah. Kot sodniški pripravnik je služboval na Višjem sodišču v Ljubljani, praktične izkušnje pa si je nabiral tudi na Slovenskem ustavnem sodišču, pa v Evropskem parlamentu kot Robert Schumann, stažistvo v oddelku za ustavne zadeve. Njegovo raziskovanje in akademsko delo je osredotočeno na pravo Evropske unije, ustavno pravo in teorijo prava. Je avtor številnih strokovnih objav, tako doma kot v tujini. Docent dr. Jernej Letnar Černic, s katerim nadaljujem, je docent za pravo človekovih pravic na fakulteti za državne in evropske študije in na Evropski pravni fakulteti. Na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani je diplomiral leta 2002. Za diplomsko delo je prejel študentsko Prešernovo nagrado. Magistriral je na inštitutu Raoul Wallenberg za pravo človekovih pravic na univerzi v Lundu na Švedskem. Doktoriral je v letu 2009 iz prava človekovih pravic in mednarodnega javnega prava na univerzi v Aberdeenu na Škotskem. V zadnjih letih je delal na Evropskem univerzitetnem inštitutu, univerzi New York, se pravi New York University v Firencah, na mednarodnem kazenskem sodišču univerzi v Aberdeenu, ter Evropskem varuhu človekovih pravic. Njegova področja dela so prav tako pravo človekovih pravic, upravno pravo, mednarodno pravo, ustavno pravo, gospodarsko pravo ter kazensko pravo. Tudi on je avtor številnih strokovnih objav tako doma kot tudi v tujini. Sedaj prepuščam besedo našemu prvemu govorcu, docentu doktorju Marku Bošnjaku. Hvala lepa. Najlepša hvala najprej za prijazno predstavitev, lepo vas vse skupaj pozdravljam. Akademsko društvo Pravnik je izbralo nek aktualen kazenski postopek, v katerem se očitno odpirajo določena pomembna pravna vprašanja, ki jih jemljem za istočnico svoje razpravi o varstvu pravic oziroma vprašanju načela poštenega sojenja v kazenskem postopku. En sklop vprašanj, ki se je odprl ob konkretnem kazenskem postopku, se je nanašal na vprašanje tožbe. Naprimer, primeroma navajam opis kaznivega dejanja, nekaj je o tem že povedal današnji vodničar oziroma otvoritelj današnjega srečanja. V konkretni zadevi naj ne bi bili zadostno specificirani in določeni znaki opisa, kot so čas, kraj storitve, način storitve in podobno. Nadalje se bomo osredotočili na vprašanje obrazložitve oziroma utemeljitve obtožbe, vprašanje preizkusa konkretne obtožbe v kazenskih postopkih in vprašanje možnosti spremembe oziroma modifikacije obtožbe. Najprej, kar se tiče opisa kaznivega dejanja, moramo vedeti, da tukaj ne gre za neko akademsko vprašanje oziroma za neko nalaganje bremen tožilstvu zaradi nekega larpurlartizma. Gre za to, da se z nekim natančnim opisom kaznivega dejanja
omogoči neko osredotočeno razpravljanje v konkretnem kazenskem postopku, se pravi, da sploh lahko vse stranke postopka vedo, o čem bodo razpravljale in o čem pravzaprav lahko sploh teče spor. Podaljšek oziroma nasledek te okoliščine je dejstvo, da na ta način obdolženec sploh lahko izvaja svojo obrambo. Namreč, če ne ve točno, kdaj naj bi sploh storil dejanje, ki se mu očita, način, kako naj bi ga storil, mesto, kjer naj bi ga storil in podobno, neke druge okoliščine, če niso opisane, ne more uporabljati nekih temeljnih orodij obrambe, kot je naprimer zatrjevanje alibija in podobno. To spet seveda ni samo akademsko vprašanje. Nekoč je eden izmed sodnikov na moje tovrstne ugovore na nekem javnem srečanju odgovoril, no pa se ni važno, kdaj in kako in kje ne bi nekdo nekaj storil. Važno je, ali je storil ali ni storil. To je ključno vprašanje. Vendar, če imamo nek pošten postopek, element katerega je tudi enakost orožij, mora obramba imeti primerno orožje, da se brani proti takšnim počitkom. Zaradi tega je potrebna jasna konkretizacija opisa kaznivega dejanja. Naslednji element oziroma naslednje pomembno vprašanje je obrazložitev obtožbe. Kolikor smo zaenkrat seznanjeni iz medijev, je v konkretnem kazenskem postopku prišlo do neke obrazložitve obtožnega predloga. Ta obtožni predlog naj bi vseboval neko obrazložitev, s pomočjo katere naj bi domnevno tožilstvo skušalo bolje specificirati tisto, kar navaja sicer v izreku obtožbe. Tukaj moram reči, da je to pravzaprav nek zelo velik nadstandard. Namreč, naše kazensko pravosodje, naša kazenska praksa skupaj s kazenskim procesnim pravom, torej zakonom o kazenskem postopku, popolnoma neprimerno dopušča, da se vlagajo obtožni predlogi brez obrazložitve. V Sloveniji je več kot 95% obtožnih predlogov brez vsake obrazložitve. Kar omogoča, za moj pojem, neko pravno negotovost obtožencu, ko tak predlog prejme, ne bi pravzaprav na podlagi, če se mu pa to očitajo. Zdaj seveda nekateri pravijo, ja, sej, kdo se znajde v kazenskem postopku, itak ni nedolžen in če je storil dejanje, že dobro ve, odkot živcu taki očitki. Ja, kaj pa, če je nedolžen? Štartamo pravzaprav iz domneve nedolžnosti, domnevamo, da je nedolžen. In če resno jemljamo to domnevo, ne zgolj na neki akademski ravni, seveda obtoženec se sooči s situacijo, kjer ima resne težave brati se. Nadaljni element, ki se je odprl, oziroma nadaljno vprašanje, ki se je odprlo v zvezi s konkretnim kazenskim postopkom, je vprašanje preizkusa obtožbe. Tožilec obtožbo vloži in na podlagi tega pride do sprožitve kazenskega postopka, v konkretnem zadevu tudi do razpisa glavne obravnave. V našem kazenskem postopku, v okviru rednega kazenskega postopka, kada gre za kazniva dejanja nad 3 leta zapora, zakon omogoča obdolžencu vložiti ugovor z obtožnico, s katerim lahko vsaj ugovarja temu, kar piše v obtožbi in skuša pokazati, da ni temeljnih pravnih in dejanskih predpostavk za to, da bi se pravzaprav začela sploh glavna obravnava v njegovi zadevi. V skrajšanem kazenskem postopku, kot je primer v konkretni zadevi in tudi v 3/4 vseh drugih kazenskih postopkov v dejanskem dogajanju v Sloveniji, pa takšne faze preizkusa obtožnega predloga sploh ni. In posameznik pravzaprav obtožnemu predlogu sploh ne more ugovarjati, dokler se ne znajde v sodni dvorani. To je resna disfunkcija našega kazenskega postopka, ki bi preprosto moral vsebovati neko določeno sito, ki bi onemogočalo, da bi šikanozne, kapriciozne, očitno neutemeljene in sicer nekvalificirane obtožbe pravzaprav lahko pripeljale do nekega resnega dogajanja, kot je oziroma vsaj mora biti glavna obravnava.
pa tudi tam, kjer zakon formalno omogoča preizkus obtožbe, oziroma ne samo formalno sedinsko, dejansko omogoča preizkus obtožbe v pravnem in dejanskem smislu, kjer obstaja ugovor zoper obtožnico v rednem kazenskem postopku, ta v praksi ne igra resne vloge. Raziskave kažejo, da je približno 99% obtož spuščenih na glavno obravnavo, oziroma da se 99% ugovorov zavrne. Zdaj seveda nekdo bo lahko rekel, tožilci pišejo tako odlične obtožbe, da je mogoče ena na 100, ki je problematična. Oziroma, da odvetniki in obdolženci ne znajo ugovarjati in je zato pač čisto nesmiselno, da bi tem ugovorom ugodil. Sam se s tem ne strinjam. Mislim, da so obtožbe večkrat problematične in nepotrebno obremenjujejo sodišča. To kaže v končni fazi končni izid postopkov, ki pa se ne konča 99% v korist tožilstva, pa ne zgolj to. Neka teorija pravi, zagovarjajo recimo profesor Pestaloca iz Nemčije, ki je strokovnjak za ustavno procesno pravo, ki pravi, da če je neko pravno sredstvo več kot 95% neučinkovito, v praksi potem je najbolje takšno pravno sredstvo odpraviti, zaradi tega, ker ga očitno nihče ne jemlje resno. To se pravi, organ, ki o njem odloča, pravzaprav z levo roko nekako zavrača vse skupaj oziroma ne služi to res ničem. Končno v zvezi z vprašanjem obtožbe želim izpostaviti še možnost modifikacije obtožbe. V konkretnem kazenskem postopku obtožba ni bila še niti prebrana, kaj šele, da bi bila modificirana oziroma spremenjena. No, naš kazenski postopek pozna še eno pomembno disfunkcijo oziroma še en pomemben velik problem v zvezi z obtožbo in sicer možnost, da jo tožilec lahko kadarkoli spremeni. Kaj to pomeni? Zdaj, seveda, za tiste, ki so vnaprej pripričani, da je vsak, ki se usede na zatožno klop, že kriv, ne vidijo v tem nič slabega. Če tožilec vidi, da po prvi liniji ne gre, oziroma da ne bo obsodbe, bo pa pač na neki točki obtožbo spremenil, bo pa na tisti drugi način prišel do obsodbe obdolženca, ki je itak kriv, sliče njega pa tam noter ne bi bilo. Vendar problem je v tem, da je to zelo problematično z vidika pravice do obrambe. Bom dal določen primer. Recimo, da nekomu očitajo, da je kaznivo dejanje storil dne A v kraju X. Obdolženi se zagovarja z nekim zatrjevanjem alibija in uspe z neko serijo trdnih dokazov pokazati, da dneva A v kraju X on nikakor ni bil. No, potem pa reče tožilec, ne, potem ko se obravnava, že izvaja lep čas, no, potem pa nisi takrat pa tam, si pa nekje drugi pa drugače. Ne? To je preprosto, po mojem prepričanju, nesprejemljivo z vidika pravice obrambe. Drugi sklop vprašanj, ki se je odprl ob konkretnem kazenskem postopku, je bilo vprašanje dokazov. Dokazi v tej konkretni zadevi naj bi v veliki meri izvirali iz tujine. Jaz sam ne vem, jaz nisem nikoli videl spisa, vem toliko, koliko o tem poročajo mediji, bolj ali manj. Torej, ti dokazi naj bi izvirali iz tujine in se jim oziroma se razpravljajo z njimi o njihovi verodostojnosti, po prepričanju nekaterih naj na teh dokazov ne bi nič bilo, že drugih ne bi pa bili zelo obremenjujoči. In drugo vprašanje je vprašanje dovoljenosti. Obramba je v tem kazenskem postopku zahtevala izločitev dokazov, ki naj bi bili po prepričanju obrambe nedovoljeni, tožilec temu nasprotuje, slikovito se je izrazil, če bomo izločili vse te dokaze, za katere obramba trdi, da so nedovoljni, bojo ostale samo platnice. Zdaj, vprašanje verodostojnosti in dovoljenosti moramo ločiti. Ne? Verodostojnost je vprašanje, ali kaj sploh dokazujejo te dokazi,
tistega, kar tožilec trdi, vprašanje dovoljenosti, pa je drugo vprašanje, namreč ali te dokaze, če, tudi če kaj konkretnega trdijo, ali jih lahko uporabimo v kazenskem postopku. V javnosti vlada splošno prepričanje, in to celo ne le laične, tudi strokovni javnosti, da je razpravljanje o dovoljenosti dokazov izumetničeno razpravljanje pravnikov, ki ga v glavnem odpirajo odvetniki, zagovorniki obdolžencev, in to z izključnim namenom, da bi porinili palico v sicer dobro naoljeno kolesje kazenskega pravosodja, da bi izminirali proces. Nekoč v zvezi z nekim drugim procesom se je govorilo o domnevnih obveznih likih obrambe in podobno in tako naprej. Vse naj bi v bistvu tih nenavadnih ravnanj zagovornikov pa ne bilo v tem, da se obdolženci strašno bojijo težkih in obremenilnih dokazov in želijo pač se tem obremenilnim in težkim dokazom izogniti. Zato, da na ta način, da pač zatrjuje, da so ti dokazi nedovoljni. Vendar ne gre za to. Večkrat poudarjam v konkretnih kazenskih postopkih kot zagovornik in tudi kot predavatelj študent. Vprašanje dovoljenosti dokazov je temeljno vprašanje pravnosti posamezne države. Če državi dovolimo, če tožilcu dovolimo, da se v kazenskem postopku posluži nedovoljenih dokazov, pomeni, da dovoljujemo protipravno ravnanje države. In tega enostavno ne moremo dopustiti. In razprava o dovoljenosti dokazov je razprava o pravnosti posamezne države. In pravna država je tista, ki striktno izloča nedovoljene in protipravno pridobljene dokaze. In o tem je treba odločiti, še preden se pogovarjamo o tem, a ti dokazi kaj dokazujejo ali ne. Zato dejstvo, da zagovorniki zahtevajo izločitev dokazov, pomeni zgolj to, da želijo imeti pošten postopek za svojega klienta, ne pa da se tako zelo bojijo obtožb in da je njihov klient sigurno kriv in morajo zdaj skušati najti neko procesno finto, da bo zadeva na nek drug način izšla ven iz kazenskega kolesja. Katere vrste nedovoljenih dokazov pravzaprav poznamo? Naš zakon govori o treh vrstah in naš zakon je v tem kontekstu zelo, lahko rečem, zelo dobro. Prvo so dokazi, ki so nedovoljeni po samih določbah zakona o kazenskem postopku. Zdaj z določenimi dokazi, že zakon pravi, da so nedovoljeni. Druga vrsta takšnih nedovoljenih dokazov so dokazi, ki so pridobljeni v neskladju s človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščinami. Tretja vrsta dokazov pa so dokazi, ki izvirajo iz prve ali druge vrste teh dokazov, to so tako imenovani sadeži zastrupljenega drevesa. Če izvirajo iz nedovoljenih dokazov, so seveda tudi sami nedovoljeni. Kakšna je posledica tega, da imamo nek dokaz, ki je nedovoljen? Posledica je, da je treba tak dokaz izločiti. Govorimo o ekskluziji, izločitvi protipravno pridobljenih dokazov. Nemoralno in protipravno bi bilo, da bi pravni sistem uporabljal protipravno pridobljene dokaze. To je osnovna abeceda, o tem pogajanj preprosto, po mojem mnenju, ne more biti. Kdaj nastopi ekskluzija dokazov? Ta mora na vsak način nastopiti pred začetkom kazenskega postopka. V konkretnem kazenskem postopku so se pojavili določeni očitki, določena vprašanja, ja kako, zdaj pa ne moramo priti niti do tega, da bi tožilec prebral obtožni predlog, ne začne se dokazovanje, ker je zdaj obramba ostala in začela s svojimi ekskluzijskimi zahtevki. Ampak v konkretni zadevi obramba je preprosto morala ravnati takrat. 83. člen zakona o kazenskem postopku zahteva, da se zahtevo za izločitev dokazov poda pred začetkom glavne obravnave, to se pravi pred začetkom branja obtožnega predloga, v mestne faze, kjer bi šlo pa za nek preizkus obtožbe, pa tukaj sploh ni. Obramba ni imela druge možnosti, da bi dala kadarkoli drugače te konkretne predloge. Logično je tudi in razviti pravni sistemi imajo zelo močno tako imenovano mestno fazo, fazo preizkusa,
kjer se dejansko odloča o tem, a so posamezni dokazi dovoljeni ali ne. In so razviti zelo dobri in dodelani mehanizmi. Slovenski sistem je pa bil osnovno gledano na neki načelni ravni zelo dobro zamišljen. Prišlo je tudi do zelo dobre judikature tudi ustavnega sodišča na to temo, potem je pa naenkrat prišlo do tako močnega pritiska od zunaj češ, predvsem strani neke laične javnosti, delno tudi strokovne, češ, ne morete dopustiti, da bi se krivi storilci kaznivih dejanj izmazali s pomočjo izločitve protipravno pridobljenih dokazov, enostavno je treba to ekskluzijo omejiti. In je sodna praksa oziroma konkretno dogajanje v sodnih dvoranah po mojem mnenju nedopustno skrčilo naš sicer ustavno in zakonsko zamišljen sistem. V konkretni zadevi se je zastavilo tudi vprašanje, kako zdaj ravnati z dokazi, ki so pridobljeni iz tujine, če imajo morda v tujini pač pa neke določene drugačne norme glede pridobivanja in dovoljenosti in izvajanja dokazov. Konkretno naj bi neki dokazi izvirali iz Finske, predloženi naj bi bili v finskem jeziku. Zdaj, jaz mislim, da zadeva mora biti jasna. Vsako procesno gradivo, ki se uporablja pred slovenskim sodiščem, kjer je uradni jezik slovenski, mora biti v slovenskem jeziku. To je jasno. Ne? Če ne bi bilo neko domnevno bremenilno gradivo v tujem jeziku, mora obdolženec, celo če je tujec, imeti možnost, da se seznani z tem obremenilnim gradivom v jeziku, ki ga razume. Zdaj, finsko najbolj ne razume prav veliko ljudi v tistem konkretnem kazenskem postopku. Ampak to niti ni bistven problem. Najbolj je to pač zgolj tehnično vprašanje, ki se bo kmalo premagalo. Bolj pomembna stvar je, kako v bistvu premagati oziroma kako presuditi neko nehomologiranost dveh pravnih sistemov, kjer naj bi na Finskem domnevno uporabljali oziroma imeli drugačne kautele, kot jih imamo v Sloveniji. Kaj storiti takdaj, kadar je nek dokaz pridobljen na Finskem ali pa v kateri drugi državi drugače, kot bi ga pridobivali pri nas. Glede tega imamo v Sloveniji zelo jasno in po mojem mnenju popolnoma pravilno načelno stališče Vrhovnega sodišča. Vrhovno sodišče je v sodbi KP16/2007 sprejelo naslednjo stališče. Dokazi, ki so pridobljeni iz tujine, so v Sloveniji uporabni pod dvemi pogoji, ki morata biti izpolnjena kumulativno, to se pravi oba hkrati. Prvič, da je ta dokaz pridobljen skladno s tujo procesno zakonodajo, torej, če gre za finski dokaz, da mora biti dokaz pridobljen skladno s finsko zakonodajo, da tam niso kršili njihovih norm. In drugič, da mora biti ta dokaz pridobljen skladno z ustavno zagotovljenimi človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščinami. To se pravi, to pa so človekove pravice in temeljne svoboščine, kot so zagotovljene z našo ustavo. Možno je, da je v konkretni situaciji ustavni standard v Sloveniji višji kot v neki tuji državi, primeroma na Finskem ali pa katerikoli drugi državi, in posledično se dokaze, ki so zbrani z kršitve takega standarda v Sloveniji, ne more uporabiti. To je tudi logično. Jaz ne vem, kako bi lahko nekdo zagovarjal poštenost postopka, če se tam uporabljajo dokazi, ki so pridobljeni kršitve ustavno zagotovljenih človekovih pravic in temeljnih svoboščin, če hkrati naš zakon jasno pravi a, da so to nedovoljeni dokazi skladno z drugim odstavkom 18. člena zakona o kazenskem postopku in če hkrati naše ustavno sodišče v prvi sestavi sicer, ki je bila verjetno najbolj garantistična od vseh sestav do sedaj, sprejelo stališče, da se z ekskluzijo dokazov pravzaprav zavaruje človekove pravice in temeljne svoboščine, konkretno pravico do enakega varstva pravic iz 22. člena ustave.
Zdaj, to načelno stališče je super, v praksi pa naletimo zagovorniki obdolžencev na težave. Ker se sodišču kar nekako trese roka, da bi izločilo dokaze, ki so pridobljeni v skladu z ustavo zagotovljenim človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščinami. Bom dal primer. Naša ustava izrecno zahteva, da se hišno preiskavo izvede le na podlagi odredbe sodišča. Le sodnik je tisti, ki lahko da odredbo za hišno preiskavo. V Italiji zadošča, če je to državni tožilec. Mislim, da bi moralo biti vsakemu laiku, ne zgolj pravniku, jasno, da je hišna preiskava, oziroma da so rezultati hišne preiskave, ki so bili pridobljeni v Italiji na podlagi tožilčeve odredbe, ne dovoljen dokaz, ne more pač to ven. Zdaj, za konkretni kazenski postopek pa jaz pravzaprav nisem podrobneje seznanjen z očitki, kaj naj bi bilo narobe s finskimi dokazi, vendar jaz mislim, da je to treba presojati z zelo jasnim, tankim rezom. Kje naša ustava posameznega dokaza ne dopušča, kje pa to vendar ne. Tretje vprašanje je bilo vprašanje izločitve sodnika v konkretni, oziroma sodnice v konkretni kazenski zadevi. Slovenska doktrina je tukaj zelo jasna. Če se sodnik seznani z nedovoljenimi dokazi, mora biti iz zadeve izločen. To je jasna posledica odločbe ustavnega sodišča v 1.92/96, ki je pravzaprav v naš pravni sistem uvedla eno zelo sodobno doktrino tako imenovane psihološke okužbe, ki je pravzaprav lahko razumljiva tudi vsakemu laiku. Če je sodnik videl neko stvar pri svojem odločanju, če se seznano z nekim dokazom, tega preprosto ne more odmisliti, ko bo odločal o krivdi ali nedolžnosti posameznega obdolženca, čeprav je ta dokaz formalno dal ven iz spisa. Zato je logično, da se to vprašanje razreši hkrati z vprašanjem izločanja dokazov. Spet tukaj očitno manjka neka ta umestna faza med vložitvijo obtožbe in glavno obravnavo, kjer bi se razčistilo vprašanje dovoljenosti dokazov in bi se hkrati razčistilo tudi vprašanje, ali lahko konkretni sodnik sodeluje pri odločanju v zadevi. Tako pa smo soočeni s situacijami, ko naj bi se kazenski postopek že začel ali se pa že začne in potem sredi nekega dolgotrajnega kazenskega postopka izbruhne vprašanje, ali mora ta konkretni sodnik ven iz postopka in ali mora vse spet na začetek. Vseh teh problemov ne bi bilo, če bi imeli predelano ustrezno umestno fazo. Končno je eno izmed pomembnih vprašanj, ki se je izpostavilo v zvezi s konkretnim kazenskim postopkom, tudi vprašanje javnosti sojenja. Oziroma možnosti spremljanja, snemanja in tako naprej konkretne glavne obravnave. Tukaj jaz mislim, da je prišlo do, kolikor sem medijsko videl, do več nekih nepotrebnih zapletov, vendar zadeva bi samo po sebi morala biti dovolj jasna in zlahka rešljiva. Po 24. členu ustave je sojenje javno. Zato ni, torej, to javnost je mogoče v konkretnih primerih, ki določa zakon o kazenskem postopku, tudi zapreti, vendar v konkretni situaciji zaenkrat, mislim, da ta vprašanja zaenkrat niso izbruhnila, tako da nekih omejitev na to temo niti ne bi smelo biti. Vsa tista spraševanja, ali se lahko ima neke določene elektronske pripomočke, s pomočjo katerih naj bi hipotetično bilo mogoče predvajanje tega v realnem času izven sodne dvorane, pa mislim, da je popolnoma odveč.
kakršno koli poseganje v elektronske naprave obdolžencev, zagovornikov in tako naprej, je nedovoljen poseg v pravico do komunikacijske zasebnosti in v tej situaciji popolnoma. Toliko mogoče nek oris nekih mojih pogledov na posamezna vprašanja, ki so se pojavila ob konkretnem kazenskem postopku, po potrebi pa seveda sem na voljo počel za komunikacijo, ko sem bila po vprašanju, da sem bila skozi. Hvala lepa za besedo, spoštovani organizator. Hvala lepa Akademskemu društvu Pravnik za povabilo. Vsele se z veseljem udeležim. Res, da v zadnjem času sem tudi že drugič, pa z isto grenkovo protestiram, da na Ljus kafeju še vedno ni kave. Tako da, pa vendar ne bo, da morda bo kava po tem dogodku. Ne slišite? Zvočenje ne špira. Potem, ko sem protestiral, da ni kave, bi želel pozdraviti še občinstvo. Sam sem študiral na tej pravni fakulteti in redko kdaj sem videl toliko ljudi v tej predavanju. Zdaj pa k vsebini mojega današnjega izvajanja. Kolega Bošnjak je že upravil izjemno kazensko-pravno analizo primera, ki je pred nami. Jaz pa bi se dotaknil tistega, kar naj bi znal, in to je opraviti ustavno-pravno analizo in analizo primera zadeve Patria z vidika prava Evropske unije, ukolikor je to pravo tu sploh relevantno. Še preden pa se dotaknem teh vsebinskih vprašanj, moram pa začeti z vprašanjem, ki bi bolj ali manj sodilo v sprotno opombo, v fusnoto. In to je, ali je za pravne strokovnjake sploh primerno, da javno govorijo o primeru, v katerem trenutno teče sodni postopek. Sam menim, da je odgovor na to vprašanje samoumeven in jasen. Odgovor je da. Pravni strokovnjaki, zlasti pa tisti v akademskih krogih, so po naravi stvari upravičeni govoriti tudi o tekočih pravnih procesih. To pravico jim daje na splošno pravica do svobode izražanja in specifično njihova akademska avtonomija. Še več, sam trdim, da v primeru akademikov, tukaj imamo v mislih visokošolske učitelje, ne gre samo za pravico, da razpravljamo o tovrstnih procesih, ampak pravzaprav za našo dolžnost. Kajti, kdo pa, če ne pravni strokovnjaki, torej posamezniki s specifičnim znanjem, bo zainteresirani javnosti posredoval ustrezne informacije, na osnovi katerih bo ta javnost lahko presojala o družbenem dogajanju okoli sebe. V interesu javnosti in posameznikov pravice do obveščenosti je torej, da zlasti tako imenovana stroka govori o pravnih procesih. Še posebej, kadar so ti pravni procesi medijsko predstavljeni tako, da na njih marsikaj stoji in marsikaj pade. To zdaj ni samo moje osebno stališče, ampak je praksa drugih zahodnih demokracij, kjer živijo dejansko demokracije. Sam sem se izobraževal, kot je povedal Mark, na številnih tujih institucijah, kjer smo redoma polemično razpravljali o tovrstnih zadevah. In redoma so bile naše stališča konfliktne. In mislim, da je prav tako in da je tako edino razumno. Torej, če smemo o zadevi Patria govoriti, naj se da res dotaknem teh vsebinskih vprašanj. Vsebinska vprašanja bosta kazali v dve smeri. Ustavno pravno in z vidika prava Evropske unije. No,
da pa bomo bolje razumeli, v čem pravzaprav je kontroverznost in zakaj se vprašanja porajajo, se je treba vprašati, kaj v primeru Patria je sploh tako spornega. In mislim, da sta tu vsaj dva elementa. Sam jo imenujem objektivni in subjektivni. Subjektivni se nanaša na osebe, ki so obtoženi. Torej, v našem konkretnem primeru zlasti prednjači trenutni lider opozicije, kar je seveda samo po sebi za medijsko okolje silno zanimivo. Ampak ne le za medijsko. Vprašanje vključenosti vodje opozicije je tudi izjemno občutljivo z vidika demokratičnega procesa. Ampak o tem nekaj več v nadaljevanju. Najraje začnem z vidika objektivnega razloga, zaradi katerega je primer Patria zanimiv. In ta objektivni razlog, kot je že omenil kolega Bošnjak, se kaže v razvpitem obtožnem predlogu. Zlasti v njegovi sestavi, v njegovi formulaciji. Kot vemo, ta obtožni predlog očita, da je bilo kaznivo dejanje storjeno na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času in na neugotovljen način. Vsaj dva ustavno-pravna problema ali pa vprašanji vejeta iz tega obtožnega predloga. Prvi problem menim, da se nanaša na vsakogar v tej državi. Na vsakega posameznika, na vsakega državljana Republike Slovenije. In ne le na tiste, ki so v tej konkretni zadevi obtoženi. Vprašajmo se namreč, kaj pomeni za ustavne vrednote pravne države, splošne dolžnosti države, da varuje človekove pravice in posebej, da varuje človekove pravice v kazenskem postopku, s poudarkom na pravici do učinkovite obrambe, kaj pomeni z vidika teh vseh teh pravic, če bi tovrsten obtožni predlog postal precedens? Da bi torej lahko posamezniki nenadoma postali predmet obtožb, da so storili neko kaznivo dejanje na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času, na neugotovljen način, torej, da dokazal, da so ga storili pravzaprav ni, storili pa vseeno so ga, in da bi sodišče na osnovi takšnega dokaznega, takšnega obtožnega predloga začelo in tudi vodilo postopke. V kakšnem svetu bi se znašel vsak posameznik, ki bi se znašel v takšnem procesu? To je ključno vprašanje. In po mojem mnenju bi bil to kafkovski svet, v katerem od naše dejanske osebne svobode in z njo človekovega dostojanstva, iz katerega ta svoboda izhaja, od teh dveh ustavnih vrednot v takšnem svetu ne bi ostalo nič. Zato menim, da je v takšnih obtožnih predlogih z vidika ustave in načel, ki jih imamo zapisanih v tej ustavi, povedati, da kot demokratična družba, ki prisega na pravno državo, si ne smemo dovoliti, da bi takšni obtožni predlogi postali praksa. Kot smo slišali, je v kontekstu tega obtožnega predloga še sreča ta, da je sploh obrazložen. To meče druge probleme, ustavno-pravne probleme, očitno na celoten, na številne aspekte kazenskega procesa. Torej, če bi pristali na takšno prakso obtožnih predlogov, bi ogrozili in zanikali naše temelje ustavnega reda. Kot odgovorni državljani si ne smemo dovoliti, da bi vsi skupaj postali Jozef K. Kot sem že poudaril večkrat, v javnih zadevah, in Patria tudi je javna zadeva, gre največkrat, če ne že vsele, za vse nas. Precedens, ko bo postavljen v tem primeru, če bo, bi se lahko razširil na vse druge podobne primere. In kdorkoli se bi lahko potem znašel v takšni proces. In to bi želel morda izpostaviti kot najpomembnejše sporočilo tega mojega izvajanja. Kljub temu pa ne smemo zanemariti tistega dela zadeve Patria, problematičnega dela, torej objektivnega elementa, kjer se ta objektivni element stakne subjektivni. Torej, s konkretnimi obtoženci. Tukaj imam sedaj v mislih konkretnega obtoženca, ampak, tukaj morate biti pozorni,
ne v njegovem osebnem statusu. Za Janezo Janšo ali za koga drugega v tem postopku velja vse tisto, kar smo povedali prej. V tem delu izvajanja nas Janez Janša zanima zato, ker je vodja opozicije. Torej, zanima nas ta oseba kot v svojem neosebnem statusu, ampak v statusu vodje opozicije. Kaj ta status vodje opozicije pomeni v kontekstu tega procesa in kaj bi lahko, karkoli se bo v tem procesu že zgodilo, pomenilo za vsakokratnega vodjo opozicije v tej državi in za status opozicije nasploh. Ko se vprašanje tako postavimo, je ključna ustavna vrednota, o kateri govorimo, načelo demokratičnosti. Svojim študentom razlagam, da demokracija nekako zaobsega štiri elemente. Vhodno je legitimnost, torej input, to so volitve, izhodno legitimnost, to so rezultati, demokratični parlamentarni postopek v ožjem smislu in vse skupaj mora potekati v nekem kontekstu pravne države. Znotraj takšnega razumevanja demokracije, in to je podarilo tudi ustavno sodišče v svojih odločbah, ima opozicija posebno vlogo. Opozicija izvaja nadzor nad oblastjo, je torej eden od faktorjev za voljo ravnovesje, z njenim obstojem, to je pa še bolj ključno, je pa hkrati zagotovljen tudi politični pluralizem, ki je predpostavka vsakršne demokratične ureditve. Torej, če ni opozicije ali pa če je opozicija onemogočena, a ni važno, kdo zdaj v tej opoziciji je, torej, če ni opozicije, tudi prave demokracije. Kaj iz tega izpeljujemo? Kadarkoli, v katerikoli državi, zdaj govorimo pri nas, se vodi proces zoper vodjo opozicije, je ta proces na nek način že po naravi stvari suspekten in vreden posebne pozornosti. Če pa se takšen proces vodi pred volitvami, je pa tu treba biti še toliko bolj občutljiv. Zakaj? Sam obstoj procesa, ne glede na njegovo medijsko prezentacijo, še toliko bolj pa, če bi bila ta izkrivljena, lahko vpliva na volilne preference volivcev oziroma na njihovo izkrivljanje. In če so volilne preference volivcev izkrivljene, to je, da ne dobijo takšnih, recimo temu, uravnoteženih, objektivnih, intersubjektivno-objektivnih informacij, je v bistvu izkrivljen sam vhod v demokratični proces. In če je izkrivljen vhod v demokratični proces, potem bo izkrivljen sam postopek demokracije in tudi sam izhod. Naj na tem mestu se zdaj vprašam, kaj zdaj to pomeni. Ta skrb za demokratičnost procesa, demokracija v Sloveniji in dejstvo, da sodni postopek teče pred samimi volitvami. Kaj je nam zdaj z ustavnega prava, z vidika ustavnega prava, storiti? Tukaj bi se navezal na stališče bivšega ustavnega sodnika Petra Jambreka, ki pravi takole. V zadevi Patria bo moralo slovensko pristojno sodišče zagotoviti potrebno ekspeditivnost postopka in postopek končati sodbo tako, da bodo volivci lahko nepristransko, brez sodno in medijsko ustvarjenih sumov, obtožb, ocen in komentarjev, presojali, komu bodo dali svoj glas na konkretnih volitvah. Sam pravi, da glede na medijsko, mednarodno in politično notornost tega primera, je potrebno upoštevati, da v tem primeru ustavna in kazenskopravna domneva nedolžnosti med trajanjem sodnega postopka ne zagotavlja zadostnih dejanskih pogojev nepristranskega demokratičnega javnega diskurza pred volitvami. In še posebej v času, v tem zgoščenem času skrajšane volilne kampanje. Nedolžnost ali krivda mora biti nedvoumno dokazana v poštenem in nepristranskem sodnem postopku. Iz tega izhaja, in to trdim tudi sam, da bi moralo sodišče primer Patria
čim prej zaključiti. Čim prej izdati sodbo, takšno, kot pač misli, da je prav. To je ključno, da zagotovimo neizkrivljen input v demokratični proces, ki se bo odvrtel po volitvah 2012. In tu je ključna pravica do sojenja brez nepotrebnega odlašanja. Pravica do sojenja brez nepotrebnega odlašanja v tem primeru ni le pravica obtoženih, ampak je pravica javnosti kot celote. Je torej v javnem interesu. Nekdo bi zdaj mora biti trdil, dejal, da s takšnimi apeli vršimo pritisk na neodvisna sodišča. Nikako. Niti ni moj namen vršiti tak pritisk, niti nisem v kakršnem nikoli svojstvu, da bi takšen pritisk lahko vršil. Edini pritisk, pod katerim je sodišče, in tako je prav, je pritisk ustave z njenim načelom demokratične države. Toliko o ustavnih dilemah na subjektivni in objektivni ravni, ki poraja ta proces. Naj se daj zaključim s kratkim ekskurzom na področje prava Evropske unije. Pravo Evropske unije postane relevantno, vsaj domnevno, v zadevi Patria, ko govorimo o tako imenovanih finskih dokazih. Zakaj tako imenovani? Zato, ker to gradivo, ki je v spisu, zanj sploh še ne vemo, če je verodostojno in če ga bo sodišče sploh ocenilo kot dokaz. Torej, to sploh še niso dokazi, kot pravim v smislu te besede. Torej, ampak vprašanje, ki se postavlja je, ali dan danes mi, kot država članica Evropske unije, ali nas pravo Evropske unije avtomatično zavezuje, da dokaze, ki so bili pridobljeni na Finskem, na kakršenkoli način pač, moramo uporabiti avtomatično tudi v Sloveniji. Ponekod so se namreč pojavile trditve, da z našim članstvom v Evropski uniji smo podrejeni Evropski uniji, je naša ustava podrejena Evropski uniji in da, če obstaja regulacija v Evropski uniji, ki nam nalaga, da moramo takšne dokaze upoštevati, jih bomo morali tudi upoštevati. Ko sem šel študirati to zadevo, je precej preprosto. Na ravni Evropske unije, in tu se sklicujem na gospoda Erbežnika, na njegov odličen članek o pravni praksi, kjer to eksplicitno pojasnim. Na ravni Evropske unije ni nikakršne regulacije, ki bi urejala priznavanje dopustnosti dokazov. Kar pomeni, da je odločitev v celoti v slovenskih rokah. Ta odločitev, kako se pa ta odločitev mora izvajati, je pa že povedal kolega Bošnjak na osnovi tistega precedensa vrhovnega sodišča. V vsakem primeru, dokazi, ki so bili zbrani na Finskem, če bodo to dokazi, v Republiki Sloveniji ne bodo smeli biti uporabljeni, če kršijo naše temeljne ustavne standarde. Tudi, če bi obstajalo nadrejeno evropsko pravo, nam te pravice, da zavrnemo to vrste dokaze, ne bi moglo oceniti. Tako, s tem sem zaključil svoje uvodno izvajanje in se vam zahvaljujem za pozornost. Izvajanje tukaj bo razdeljeno v tri dela. V prvem delu bom govoril o splošni ravni uresničevanja človekovih pravic v Sloveniji, še posebej po uresničevanju Evropske konvencije o človekovih pravicah v slovenskem pravnem redu. Potem bom prišel iz splošnega na specifično in bom govoril o nekaterih zadevah, ki jih sproža zadeva Patria, še posebej o pravici do poštenega sojenja ter o pravici do zasebnosti.
Če mi dovolite, bi svoje izvajanje začel z enim pogledom v zgodovino nekaj desetletij nazaj. Ko sem pisal doktorat na Škotskem pred nekaj leti, sem imel to srečo, da sem lahko srečeval in debatiral z enim stebrom slovenstva, profesorjem Ljubom Sircem. In on mi je med drugim tudi pač povedal, kako je potekalo sojenje proti njemu v tako imenovanih zlastnih dahovskih procesih v začetku 50-ih let. In kako je slovenska javnost takrat imela sicer možnost slišati in poslušati sojenje proti tem tožencem, vendar vsekakor... Ja, vsekakor sojenje ni bilo nepristransko. Podoben primer, če pogledamo v sojenje oziroma preganjanje profesorja na te pravni fakulteti, Borisa Furlana, ki so ga oblasti po drugi svetovni vojni izključile iz javnega življenja in ga prisilile v neko marginalizacijo, še več, prisilile so ga, da ga je neka množica ljudi skoraj odobila v Savi v Radovnici. Zaradi teh dveh primerov, ne, imamo naša mlajša generacija, pa tudi vsi, ki delamo v akademski sferi in v pravosodju, toliko večjo odgovornost pa breme, da potegnemo ločnico med tistim, kar je nekoč bilo in tistim, kar je zdaj je, glede pravice do poštenega sojenja. In če mi dovolite, bi nakratko povedal nekaj besed o uresničevanju Evropske konvencije človekovih pravic v Sloveniji, ki je pač dosti pove o uresničevanju oziroma stanju slovenskega pravosodja. Sodišče v Strasbourgu je dosedaj presodilo v nekaj več kot 220 primerih zoper Slovenijo. Večina primerov se nanaša zaradi nespoštovanja pravice do sojenja v razumnem. Še več kot to. Od teh 210 zadev, 215 zadev še vedno čaka na izvršitev. Letos aprila je Svet Evrope podal poročilo o izvrševanju sodb Evropskega sodišča človekovih pravic v domačih pravnih redih in je podal tako prelepo preglednico, kjer pač lahko vidite, da je Slovenija na neuglednem 8. mestu po številu neizvršenih sodb v slovenskem pravnem redu. 212 sodb Evropskega sodišča zoper Slovenijo ni bilo še izvršenih. Slovenija se tako znajde v združbi z Moldavijo, Romunijo, Bolgarijo, Italijo in podobnimi. Podobnim državom. Slednja ilustracija samo poda določen uvid v stanje slovenskega pravosodja, ki ga na določen način izraža tudi zadeva upad. In če dovolite, bom zdaj... Zdaj bolje, se upravičujemo za komplikacije, se veste, kaj še je. Hvala lepa za potrpenje. Ta statistika v bistvu prikazuje stanje slovenskega pravosodja. Na nek način zadeva Patria prikazuje na bolj specifični način. Če mi dovolite, bom zdaj se osredotočil na dve določbe Evropske konvencije človekovih pravic, ki govorita o zadevah, ki so slovenskega pomena za zadeve Patria. Prva je pravica do poštenega sojenja, druga je pravica do zasebnosti. Ker vem, da med vami niste vsi pravniki, bom počasi razložil, kaj sploh člen 6 Evropske konvencije poudaril. Člen 6 Evropske konvencije je v bistvu sestavljen s treh delov, z prvega, drugega in tretjega odstavka. V prvem stavku v bistvu Evropska konvencija človekovih pravic poudarja, da mora sojenje potekati pred nepristranskim, neodvisnim sodiščem in mora potekati v razumnem roku. V bistvu, kar določa, ko pogledate prvi stavek 6. člena.
prvi stavek v bistvu podaja minimalne garantije za varstvo človekovih pravic oziroma pravic do poštenega sojenja na sodnem postopku. V bistvu ima pet delov ta prvi stavek. Prvi del je dostop do sodišča, vsakomur izmed nas mora biti omogočen dostop do sodišča. Drugi del je bolj splošna pravica do poštenega sojenja. Sodišča vseh državah, članicah Sveta Evropa se morajo prezirati, da ustvarja nepristranskosti, neodvisnosti pri sojenju. In ta vtis nepristranskosti mora potekati tako pred začetkom obravnave med sojenjem in potem že v času razglasitve sodbe. En del te pravice do poštenega sojenja je tudi pravica do javne obravnave in do javne razglasitve sodbe. Evropsko sodišče že večkrat podarja, da morajo države članice zagotoviti primerne prostore, v katerih bo potekala javna obravnava v odločenem primeru. Tako na primeru Ripen proti Avstriji. Če država ne zgodi, primerne dobrane je pač v kršitvi prvega odstavka 6. člena Evropske konvencije. Prav tako je sodišče večkrat podarja, da je prikrito sojenje, oziroma sojenje in kamera, skrivno sojenje, v nasprotju z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Hkrati pa to ne pomeni, da samo javno sojenje že pomeni, da je sojenje pošteno. Se vsi spomnijo pripovedovanja naših dedkov babic o dahovskih procesih, ko so lahko poslušali sojenje na ulicah Ljubljane, zoper sedmerico obtoženih. Torej, javno sojenje še ne pomeni, da je sojenje pošteno. V zvezi z pravico do javnega sojenja je tudi pomembno poudariti, da ima javnost pravico zvedeti tu in zdaj, kaj se dogaja v sojenju. Sojenje je seveda še toliko bolj pomembno v zadevi, ki jo obravnavamo danes, ker lahko se postavimo na stališče, da novinari lahko tudi med samo obravnavo pač so vsi ko z javnostjo prek teh sodobnih naprav, preko Twitterja, Facebooka, LinkedIn-a in tako naprej. Evropska konvencija za človekove pravice in tudi sodna praksa Evropskega sodišča povdarja to pravico obveščenosti javnosti. In sodišče, to je država, ki sodišča si mora prizadevati, da bo uresničevala to pravico. Poleg teh členov, ki se jih naštel, sta še dva pomembna elementa pravice do poštenega sojenja, to sta pravica do sojenja v razumnem roku, v kateri v slovenskem pravnem redu vemo veliko, ter pravica do neodvisnega in nepristranskega sodišča. Kaj to pomeni nepristransko pa neodvisno sodišče? V bistvu lahko razločimo to na subjektivni pa objektivni del. Objektivni del so neke karakteristike, ki jih mora izpolnjevati sodnik, pa če prejme izobrazba, izpit in tako naprej. Subjektivne značilnosti so pa, da sodnik da nek vtis, da deluje nepristransko kot neodvisno. Se pravi, da je celotna javnost, vsi izmed nas, da ga dojemamo kot nepristranskega neodvisnega in da mu zaupamo, da bo podal nepristransko kot neodvisno odločitev. Pri tem še vedno podariti, da to načelo velja tudi za državno tožilstvo. Tudi državno tožilstvo mora imeti nepristransko pa neodvisno. Seveda na drugačen način kot sodišče. Tudi že Beneška komisija, to je strokovno drugo sveta Evrope, že večkrat podarja svojih mnenjih, da se mora države članice pozadevati, da državni tožilci ne ravnajo na podlagi neke diskrecijske politične odločitve, temveč da podajo obtožnico oziroma obtožni predlog zoper nekoga na podlagi strokovne odločitve. Dobro. Drugi stavek šestega člena podarja se nam znano odmeno nevrožnosti, ki izhaja tudi iz 29. člena slovenske ustave. Na videz ni nič kontroverznega ali niti določbe, vendar je pa Evropsko sodišče to domnevno nevrožnosti še bolj podaril. In v primeru Barbera Meseguje Cabardo proti Španiji je podarila, da morajo sodniki oziroma člani tega sodnega senata začeti sojenje brez
stališča o zadevi. V angleščini se to sliši takole. Without the preconceived idea that the accused has committed the offense. Se pravi, brez naprejšnjega stališča, da je obtoženi storil kaznivo dejanje. Da zahajam še na tretji stavek šestega člena Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki pa govori še o nekih dodatnih minimalnih varovalkah, ki jih morajo države zagotoviti vsem obtoženim v kazenskem postopku. Prva varovalka izmed teh je seznanitev z obtožbo. Zapravo, obtoženec mora vedeti, kaj ga država oziroma državno tožilstvo obtožuje. Če tega ne ve, je takšno postopanje državnega tožilstva v nasprotju ne samo za Evropsko konvencijo o človekovih pravicah, tudi v nasprotju za 22, 23 in 24 členom slovenske ustave. Potem druga komponenta tega tretjega ostatka šestega člena Evropske konvencije je, da mora imeti obtoženi pravico do ustreznega časa in prostorov za pripravo svoje obrambe, da lahko učinkovito pripravi svoje stališča in se odgovori na argumente obrambe. Hkrati pa tukaj še lahko podamo pravico do pravne pomoči pa pravico do zaslišanja prič. V zvezi s tem pravicami obrambe, ki izhaja iz tretjega stavka šestega člena, moram podariti, da morajo biti vsi dokumenti, ki se predstavijo nekomu sodišču v domačem jeziku te države. To tudi izhaja iz sodne prakse Evropskega sodišča za človekove pravice iz zadeve Kamsinski proti Avstriji iz leta 1989, kjer je zapisala, da ima država obveznost, da zagotovi prevod dokumentov za to, da uresniči pravico zaščitenega svojim. Če ni prevoda dokumentov v domači jezik, pravica do poštenega sojenja ni v polni meri uresničena. Dobro, zdaj pa če mi dovolite še, bi se osredotočil na pravico do zasebnosti, ki pa izhaja iz 8. člena Evropske konvencije o človekovih pravicah. Če mi dovolite, jo preberem. Vsakdo ima pravico do spoštovanja svojega zasebnega in družinskega življenja, svojega doma in dopisovanja. Podobno odločbo najdemo tudi v drugem stavku 37. člena slovenske ustave. Pri tem se pač postavlja vprašanje, še posebej v teh sodobnih časih, ali je to pravica do zasebnosti in dopisovanja velja tudi za te sodobne medije, za elektronsko poštvo, za komuniciranje na Facebooku, na Twitterju in drugih spletnih mrež. Seveda, ne? Po analogiji varstvo zasebnosti dopisovanja velja tudi za sodobne aplikacije. In pri tem se moramo pač vprašati, kdaj lahko državno tožilstvo oziroma kriminalisti posežejo to pravico do zasebnosti. Ali sploh to lahko storijo. Seveda pravica do zasebnosti ni absolutna, pravica do zasebnosti je relativna pravica, ki se lahko meji z uporabo načela sorazmernosti, kar bi v nekem abstraktnem pomenu pomenilo, da je poseg možen samo na podlagi nekega zakonskega pooblastila, se pravi, da ima policija neko zakonsko pooblastilo za poseg v elektronsko pošto, potem poseg mora ex ante, se pravi, predhodno odobriti sodišče, brez sodne odredbe takšen poseg poseže v pravico do zasebnosti posameznika. Kot tri seveda poseg mora biti časovno omejen, ni dovoljeno, da policijski organi oziroma državni organi imajo neomejeno pravico, da posegajo našo elektronsko pošto in naše spletne aplikacije. Kot četiri seveda poseg je samo nujen, je samo dopusten, če je nujen za dokončanje tega kazenskega postopka ali za neko varnost države. Brez upoštevanja teh pogojev poseg v zasebnost elektronskega dopisovanja oziroma poseg v zasebnost posameznikov ne more in ne sme biti dobro. Če mi dovolite, da zaključam,
pravica do poštenega sojenja sodi med temeljna načela pravne države. Načelo pravne države pa izhaja iz prvega člena slovenske ustave, pa tudi iz preambule Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki govori o vladavini prava. Če pravica do poštenega sojenja ne bo v celotni meri uresničena v slovenskem pravnem redu, se slovenski državi ne piše dobro, pa tudi sem nam. Hvala lepa. Hvala lepa tudi kolegu Peter Večeriču za zelo izčrpno in zanimivo predstavitev. Sedaj pa odpiram javno razpravo, ki bi jo začeli najprej z doktorjem Markom Voštakom, glede na to, da je v časovni stiski pa bi odprl samo razpravo sam z nekaj vprašanji. In sicer kot pravniki vemo, da je razlika med civilnim in kazenskim postopkom prav dokaznih standardih. V civilnem sodstvu mora nek argument pretehtati, govorimo angliško preponderance of evidence, v kazenskem pravu pa je seveda tak dokazni standard drugačen, mnogo višji. Zanima me, če lahko malce obrazložite ta dokazni standard v vseh fazah postopka in pa ali poznamo v kazenskem postopku neko indicijalno sodbo. Namreč, veliko je bilo govorjenega o kakovosti samih dokazov, bodi si, da so neposredni, bodi si, da so posredni. Kakšni dokazi torej lahko v kazenskem postopku pripeljajo do obsodbe? Torej, v kazenskem postopku velja načelo proste presoje dokazov, seveda tistih, ki so dovoljeni, najprej morajo biti dovoljeni. Torej, načelo proste presoje dokazov pomeni, da sodišče samo, brez nekih vnaprejšnjih meril, presodi, kaj je tisto, kar zadošča za neko prepričanje, da je obdolženec storil očiteno kaznivo dejanje ali pa nasprotno, da ugotovi, da takšnih dokazov ni dovolj in obdolženca posledično oprosti obtožbe. Seveda pa to prepričanje, intimno prepričanje, conviction, kot pravijo Francozi, ni pravno nevezano. To se pravi, sodnik, sodnica ne more arbitrarno odločati o tem oziroma arbitrarno reči, no, jaz sem intimno prepričana, da je bilo storjeno očiteno kaznivo dejanje in nekoga obsoditi po obtožbi. V končni fazi je takšno prepričanje sodnika v eno ali v drugo smer podvrženo inštančni kontroli, to se pravi kontroli višjega sodišča in seveda tudi neki demokratični kontroli javnosti. Sodnik mora namreč svojo sodbo načeloma obrazložiti in v njej izpostaviti neke racionalne argumente, na podlagi katerih je lahko prepričan, da je bilo storjeno kaznivo dejanje, ali pa nasprotno pove, da ti dokazi, kakor so bili predloženi, ne zadoščajo za neko prepričanje o storitvi kaznivega dejanja in obdolženca posledično oprosti. V našem zakonu o kazenskem postopku ni določen dokazni standard za obsodilno sodbo in to je ena izmed dodatnih in še dodatno mnogih pomanjkljivosti našega zakona o kazenskem postopku. Na srečo imamo enega izmed judikatov ustavnega sodišča, ki je izrecno rekel, zdaj ne vem točno pravilne številke, mislim, da je pa iz leta 2006, da mora biti zadosti dokazov onkraj razumnega dvoma. Ne? V umestnih fazah kazenskega postopka so praviloma oziroma so lahko načeloma postavljeni neki določeni dokazni standardi. Problem je v skrajšanem postopku, to je tudi ta konkretni postopek, o katerem danes govorimo tukaj, kjer dokazni standard za to, da se začne glavna obravnava, sploh ni določen oziroma se tudi v praksi sploh ne zahteva. Mislim, da tudi če ni
določen, bi ga sodišče moralo v bistvu potegniti samo iz ustave na podlagi drugega stavka 125. člena ustave, kjer je določeno, da so sodniki vezani na ustavo in zakon. Ne samo na zakon, torej tudi na ustavo. In ustava posameznika varuje pred arbitrarnim pregonom, in v tem kontekstu bi moralo pač sodišče reči, da če nek obtožni predlog skupaj z nekimi priloženimi dokazi ne zadošča vsaj za neko stopnjo utemeljenega suma, glavna obravnava preprosto ne more biti. Zdaj, problem pa je seveda, kako se ti dokazni standardi razumejo in aplicirajo v praksi. Mislim, da je pa tukaj veliko neke pomanjkljivosti, od začenjši, bom rekel, študija na pravni fakulteti, kjer recimo je premalo verjetno nekega treniranja študentov v tem, kaj pomeni posamezni dokazni standard in kako zelo pomemben je. Potem pa naprej seveda tudi v pravni praksi, kjer je zelo malo ali pa premalo razprave o tem, kaj konkretno posamezni dokazni standard pomeni. Najlepša hvala. Zdaj pa prosim javnost, če lahko postavi vprašanje. Najprej, kot smo rekli, doktorju, prosim. In sicer bi vas prosil samo za eno zadevo. Namreč, da bi... Hvala lepa. Torej, začenjamo z vprašanjem za doktorja Bošnjaka. Prosim, če lahko počakate na mobilni mikrofon, pa bi najprej kar nabrali vprašanja, potem bi pa dr. Bošnjak odgovarjal na vse skupaj. Apeliram pa jasno na vse, da so vprašanja na primernem akademskem in strokovnem nivoju, tako da lahko zagotovimo res čim bolj nepristranski in kvaliteten diskurs. Najlepša hvala. Eno vprašanje. Izvolite. Govoriti je bilo o kazenskem in civilnem področju, čeprav naši sodniki prisegajo pri svoji vesti, bodo ne glede na to morali, glede na poslušano, izreči oprostilno sodbo od potrebna. Postavlja se nadaljnje vprašanje, na kakšni podlagi bodo prizadeti, potem, ko so bili oproščeni, vložili civilno tožbo za odškodnino, glede na to, da v pravni praksi nismo ratificirani in nismo preneseni nobene pravice na nobeno evropsko sodišče za razsojanje v civilnih zadevah. Hvala. Prosil bi nadalje vse, ki imate vprašanja, da se res osredotočite na ta primer. Hvala lepa. Naslednji. Svolite? Lahko počakajte, prosim, na mikrofon. Samo moment. Aha, gospodina pred vami, vse prevečujem. Dame imajo prednost, izvolite. Jaz se predstavljam, si Marija Zagožena, sem žena Jožeta Zagožena in Zagožena enega izmed obtoženih zadev Patria. In bi spoštovane profesor je vprašala za eno vprašanje, ki me zanima. In sicer pri hišni preiskavi zadev Patria marca 2009 ko je bila upravljena hišna preiskava v našem stanovanju, je poleg slovenskih kriminalistov bil prisoten tudi finski kriminalist. Ta ni le opazoval, ampak je aktivno sodeloval pri preiskavi in zato me zanima, na kakšni pravni podlagi je bil finski kriminalist prisoten, če tako rečem pri pregledu mojega spodnjega perila. Zanima me, ali bi slovensko tožilstvo in policija bili dolžni podučiti finske preiskovalce, da imamo v Sloveniji višji standard pravni kot na finskem? In ali bi mogel, ne vem, ali je v tem primeru sploh zakonita ta hišna preiskava? To je ta del, drugi del pa me zanima. Jaz sem v mladini, v časopisu Mladina sem prebrala, da je policijska preiskava zadevala tudi moje finančno stanje. V resnici
pa je v sodnem spisu zajeten svežen dokumentacije o mojem finančnem stanju za 4 leta pred omenjeno preiskavo. Banka, katere komitent sem, je morala dati kreditne pogodbe, listinske dokaze o vseh dvigih in pologih na moj transakcijski račun in podatke o vseh mojih finančnih transakcijah. Na hišni preiskavi mi je vodja preiskovalcev zatrdil. Se upravičujem, prosil bi vas, da skrajšate in ja, bolje dodate, kako postavite vprašanje. Nisem osumnik v tej zadevi, zato me pa zanima, a ne, kako potem sem bila preiskovanka, če nisem bila osumljena, ne? In če sem jaz na televiziji slišala, recimo advokata Zdoška, da on je proučil ves spis v primeru ene tretje zadeve, torej mene to zelo moti, da lahko zdaj po mojih intimnih zadevah, ne bi rekel, ker sem mislila, da je kven samo jaz in tisti, ki mi je zagotovil tajnost, da ne to tretji vrska, ne? Torej, kje so zdaj tiste zagotovljene moje človekove pravice pri Ustavi Republike Slovenije in pravica, da lahko jaz uveljavim, da mi je kje nekdo kršil. Hvala lepa. Res hvala lepa. Da se upravičuje. Hvala lepa. Se upravičujem, je še eno vprašanje na tej strani, če sem prav razumel. Potem pa prosim doktorja Bošnjaka, da... Pardon, se upravičujem, gospod Cerar, izvolite. Lahko samo na mikrofon počakate, prihajate. Prosim, da se res osredotočimo na to zadevo in... Samo je stav pravno, da svojo dočo rečem, sicer zame gre v primeru Patria za čisti, montirani proces, ki je bil že upisan v knjigi Jacka Londona proces. V ničemer se od tega stalinističnega, umazanega zločinskega procesa ta proces ne razlikuje. Tripred vprašal tole, kaj je načel v reporterju Harvardci dr. Jaklič. Dr. Bošnjak, v čem je razlika med obtožnim predlogom, obtožbo in obtožnico? In kdo presodi, ali je obtožni predlog pravi, ki se vloži, ali obtožnica? Moj problem je preprost, da sem vložil proti 571 novinarjev takrat obtožbo. Ne da mi kdo povedal, da bi imel obtožni predlog, in seveda sem potem to zavrnjeno, če se tega spomnite, ker so prišali državo. Ja, je druga zadeva. Skratka, mene zanima, kdo je presodil na osnovi česa, da se zoper Janša, naprimer, daje obtožni predlog ali obtožnica, ker kot jaz razumel dr. Jakliča, sta to dva zelo različna poteka o ravnanju. Hvala lepa, o tem smo že nekaj spregovorili danes, pa bi prosil dr. Bošnjaka, da odgovori na vprašanje, če nisem svet, ko ga je spustil. Je mogoče še kdo? Najlepša hvala. Svote, doktor. Torej, prvega vprašanja, žal nisem mogoče čist dobro razumel, bilo je vprašanje, kaj v primeru, če prav razumem, kaj v primeru, če bo prišlo do oprostilne sodbe, kdo bo obdolžencem pač povrnil neko škodo za to, ki bo... Pač za škodo, ki ne bi nastala zaradi pač nekega pregona, ki ni bil utemeljen. Sam po sebi naš zakon o kazenskem postopku, niti nobena druga naša zakonodaja ne predvideva neke odškodnine posamezniku zgolj za to, ker je bil oproščen. Ta odškodnina je možna zgolj za primer, če bi posameznik hkrati tudi priprt, to se pravi za čas pripora, A ali pa B, če se dokaže, da je pač posameznik, torej da je bil pregon zoper posameznika protipravno. To je pa po mojem mnenju in v tem konkretnem primeru in v kateremkoli drugem primeru taka misija nemogoče. Zaradi tega je v končni fazi verjetno tudi odškodnina misija nemogoče. V zvezi z drugim vprašanjem, ki se je nanašalo na prisotnost finskega kriminalista, pri hišni preiskavi, ki je bila opravljena v Sloveniji oziroma na neke druge posege v zasebnost posameznika, ki so se nanašali na premoženjsko stanje, promet na transakcijskem računu in podobno, lahko jasno naslednje. Kar se tiče preiskovanja tujih organov v Sloveniji, je to mogoče zgolj na temelju tako imenovanih skupnih preiskovalnih skupin ene in druge države
na podlagi ustreznih sporazumov in podobno. Zdaj za konkretni primer pa jaz težko komentiram, ker ne vem, ali je takšna konkretna pravna podlaga bila. Sicer pa seveda hišno preiskavo na podlagi odredbe slovenskega sodišča lahko opravi samo slovenska policija. Kar se tiče zbiranja podatkov o posameznikovem premoženjskem stanju oziroma o prometu na njegovih računih in podobno, to je načeloma mogoče na temelju zakona o kazenskem postopku, mislim, da je 158. člen, načeloma na podlagi, torej, kar se tiče prometa na računih na podlagi odredbe sodišča. Problem pa seveda lahko v praksi, kjer je seveda lahko zaznana premajhna občutljivost sodišča za človekove pravice in temeljne svoboščine in zgolj zato, ker ima nek predlog tožilca, kar avtomatično gre v izdajo odredbe, sploh če so videti neke zelo velike številke, neka zelo velika domnevna vsota in podobno, kar je problem. Tukaj je edino varovalo, ki ga posameznik ima dejansko pravzaprav dokazni standard. Dokazni standard načeloma je še kar visoko zastavljen, utemeljeni razlogi za sum, ker se po mojem prepričanju v praksi premalkrat spoštuje, morda se tudi v konkretnem primeru, ki ga je gospa izpostavila. Kar se tiče vprašanja razmerja med obtožnico in obtožnim predlogom, je zakon popolnoma jasen in se vsaj v tem delu verjetno čisto korektno spoštuje. Kar se tiče obtožbe, to je generičen vsebinski pojem za tisto, kar se vloži v kazenski zadevi zoper posameznika na sodišče zoper njega. Pričemer je pa v formalnem smislu to bodi si obtožnica, če gre za kaznivo dejanje, kjer je zagrožena kazen več kot 3 leta in se obravnava po rednem postopku pred okrožnim sodiščem. Če gre za kaznivo dejanje, za očitek kaznivega dejanja, kjer je zagrožena kazen manj kot 3 leta, pa oziroma do 3 let, do vključno 3 let, pa se vlaga obtožni predlog pred okrajnim sodiščem. In tukaj moram pojasniti pač, da je postopek seveda različen v enem in v drugem primeru in da so kartele primeroma nižje takrat, kada gre za obtožni predlog. Doktorju Bošnjaku se iskreno zahvaljujem za udeležbo. Moram reči, da je bil njegov prispevek izjemno zanimiv prav zato, ker je po eni strani odličen akademski strokovnjak oziroma strokovnjak za kazensko pravo, po drugi strani pa tudi odličen odvetnik in tako na zanimiv oziroma praktičen način združuje najboljše od obeh svetov in lahko na ta način poda res neko zelo poštevno snov. Najlepša hvala za udeležbo, najlepša hvala za odzivu. Ni nam več ostalo veliko časa, ostala pa sta nam 2 izjemno zanimiva gosta. Zato vas vabim, da podate vprašanja, na katera bi odgovorila kolega Avbel in Letnar Černič. Dajem pa ima tudi besedo, če imate na ta vprašanja, ki so bila že postavljena, kakšen komentar, kakšno drugo mnenje oziroma kakršnokoli druga ideja, ki se jim je vmes porajala. Bi pa še predam mikrofon za komentar prosil profesorja doktorja Toneta Jerovška, nekdanjega predsednika ustavnega sodišča in seveda enega najuglednejših pravnikov v Sloveniji. Izvolite. Ja, spoštovani, torej najprej pojasnilo, zakaj ste dobili pa bila v enem od drugih Jerovšek, noter drugega pa dobilo. Preprosto zato, ker v tistem dogovoru, ki sem ga imel, nisem razumel. V tistem dogovoru, ki sem ga imel, nisem razumel, da bi bil jaz referent v kazenski zadevi, ker se s tem področjem ne ukvarjam. In je seveda strokovno tako oddaljeno, da se v imenu teh, ki jim sodijo v zadevi Patria, ne upam prevzeti odgovornosti za neodgovorne pa slabe nastope. Danes smo imeli tudi veliko poslušati ekscelentne nastope strokovnjakov, vendar pa moram reči, da sem šel pogledati malo ta obtožni predlog in pogledati, zoper katere ustavne standarde bi pa ta lahko bil ta proces. In sem si napisal en par stališč, pogledov,
bi jih na kratko povzel. Delno so bili v izvajanjih kolegov že podani. Šel bom čisto od nič k višjemu. Ne? Torej, kaznivo dejanje je podano, če so podani znaki kaznivega dejanja. Da niso v tem primeru patrije, poveže samo obtožni predlog s tem, kot je kolega Avdi navajal, da gre za neugotovljen čas, torej neugotovljen kraj in tudi neugotovljen način kaznivega dejanja. Torej, da čas in kraj dejanja ni dokazan. A dovolite, da to apliciram na drug primer. Obtožijo me tatvine, v kateri se ne da ugotoviti, kje sem kradel, kdaj sem kradel in kaj sem kradel. Ali drug primer, da grem na vprašanje, da me obsodijo posilstva, pa se ne da ugotoviti, kdaj sem koga dal v posilo, kje sem jo posilo in način, ali sem sploh hlače odpel. Vede, zdaj pa, da gremo bolje resno nasprej do zadeve. Tak obtožni predlog je gotovo nasprotil z 28. členom slovenske ustave, ki določa načelo zakonitosti v kazenskem postopku. Mi imamo namreč v naši ustavi, za razliko od načela zakonitosti iz načela o pravni državi, samo za kazenski postopek eksplicitno načelo zakonitosti. To poglavju človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Ja. In zdaj, zakon ne more določiti, da je kaznivo nekaj, za kar se ne da ugotoviti kraja, časa in načina. Kako je kdo izkoristil vpliv, kot je rečeno v tem konkretnem primeru? S tem, ko se sodi na podlagi obtožnega predloga, v katerem tožilstvo navaja, torej v neugotovljenem času, kraju in načinu, ima obtožni predlog temeljno hibo. Ni obrazloženo, kdaj in kje je bilo storjeno. Ta obrazložitev je pa za obtožni predlog nujna, se ni mogoče voditi nobenega procesa brez obrazloženega načina storitve. To pomeni, da obtožni predlog grobo krši 29. člen slovenske ustave, ker obdolženemu, zdaj pa to je pa bistveno, ni zagotovljeno oziroma omogočeno izvajanje dokazov v svoji koristi, kar ni ustrezno in popolno obrazloženo v predlogu, ni mogoče učinkovito izpodbijati. To so temeljni pravni standardi demokratične države. In če nadaljujem, s tem pa gre tudi za kršitev 25. člena ustave. To je pravica do pravnega sredstva. Ustavno sodišče v celi vrsti primerov, tudi v mojem mandatu in kasneje, in enako tudi Evropsko sodišče, kot smo že danes nekaj slišali, pravi, da ima vsakdo pravico do učinkovitega pravnega sredstva. Učinkovito pravno sredstvo pa je mogoče vložiti le, če je akt, ki se izpodbija, ustrezno in prepričljivo obrazložen. Če se nekoga obdolžuje za nekaj, kar se ne da, da naj bi se zgodilo, ne? Za nekaj, kar naj bi se zgodilo. Ne? To pravi obtožni predlog. Brez dokazov pa je to v grobem nasprotju z ustavnim načelom o pravni državi iz drugega člena. Če nadaljujemo. To, da se obtožni predlog opira na dokaze pridobljene na Finske in so pridobljeni v nasprotju z vsemi prej naštetimi ustavnimi načeli, pa tudi v nasprotju ZKP-em, po dveh finskih zakonih, ki nam jih je kolega Šturm prijazno v slovenščini presvedoval in sem si jih pa šel res prebrati. Mirne reče, mirne duše, odgovorno izjavi. To so ta inkvizicijska zakona. Jaz nisem mogel verjeti, da 2011. Lahko kar privlečeš nekoga k policisto in policisto odreja dejanja ali pa policijski uradnik. Torej, in dvakrat je že bila ta finska država na to upozorjena. No in zdaj, če še tole izpeljem do kraja. Ugotavljam, da take pravne pomoči, ki je bila sklenjena med Finsko in nami, našo državo, na podlagi dogovora s tožilstvom, ni mogoče sprejeti in v njej sodelovati, našim organom namreč, če je v nasprotju s pravnim redom države, v kateri se sodi. Zdaj vam bom pa samo za eno eksplikacijo povedal en primer na mojem pravnem področju, to je upravnega procesa. Ko sem vodil komisijo za pripravo novega zakona o splošnem upravnem postopku, smo v 34. člen, 6. odstavek, zaradi spoštovanja ustavnih načel in standardov zapisali, da lahko nudimo pravno pomoč tuji državi, če prosi, in da tuja država lahko prosi nas,
in pravimo, če tuja država prosi našo državo, naš upravni organ, za pravno moč jo nudimo, če to ne nasprotuje javnemu redu. Pojem javnega reda zajema spoštovanje visokih načel ustavnega reda in Evropske unije. In nadaljujemo v tem členu, da lahko tuja država, obratno pa seveda se kronologiji razume, prosi, da se izvede ugotovitveni in dokazni postopek po tujem njihovem pravu, ker se lahko zgodi, da dokazi tako pridobljeni, ne, po našem pravu, tam ne bi bili uporabni. In je rečeno, da pri nas lahko tak ugotovitveni dokazni postopek izvedemo, samo če ni v nasprotju z našim javnim redom. Kar pomeni, torej, na kazenskem področju, ki je mnogo bolj striktno in decidirano, da naši sploh niso mogli sodelovati v postopku, v katerem so možne pri ugotavljanju dejstva in dokazovanju take grobe kršitve demokratične in pravne države in načela zakonitosti. Moje stališče je, državno tožilstvo se ni moglo dogovarjati niti prositi za pravno pomoč, ne da bi se prepričalo, ali se ta pravna pomoč izvaja v skladu z našo zakonodajo in ustavnimi načeli. Iz Slovenije so se nosile in izvažale insinuacije, da bi jih bilo potem mogoče po finskih zakonih spremeniti, oprati v dokaze, ki jih pri nas na tak način ni mogoče pridobiti in na to uporabiti, glede na to, kdo lahko odreja izvajanje posameznih dokazov. In zdaj grem proti koncu, to pa pomeni, da gre pri tej pravni pomoči za kršitev ustavnega načela o poštenem postopku in posledično o poštenem sojenju. V skladu s 23. členom ustave, skupna preiskovalna skupina Finske in Slovenije je za potrebe naših postopkov lahko delovala samo v ustavno dopustnih okvirih. Tožilec je na vprašanje novinarjev javno izjavil, pomislite, če smo bili deležni poslušati, ampak hvala Bogu, ne? Da se finski dokazi, če se finski dokazi izločijo, ne ostane skoraj nič. Sprašujem se, kaj so 4 leta delali naši preiskovalni organi in niso ugotovili nič, kaj ti, če bo pade obtožni predlog brez finskih dokazov, za katere pa tako lahko ugotavljamo, da so nezakonito pridobljeni. Torej, naša kriminalistična in tožilska preiskava ne daje temeljnih postulatov za to sojenje. Zdaj pa, če bi pa sodišče menilo, da je takšna pravna pomoč dopustna po zakonu o sodelovanju v kazenskih zadevah, ni pa skladna z ustavo, ali da se preganja nekaj in na način, ki ni ustavno dopusten, bi moral seveda sodnik oziroma sodišče prekiniti postopek po 156. členu slovenske ustave in začeti torej presojo ustavnosti tega zakona, oziroma teh zakonov. Zaključujem, obtožni predlog torej ne dosega ustavno pravne standarde pri nas in bi ga bilo potrebno že pri preizkusu obtožnega predloga zavreči po 637. členu v zvezi za prvo točko 277. člena zakona. Mislim, da je vplivanje na sodišče še nedopustno v pravni državi. Če pa gre za tako grobe zlorabe, potem se pa mora javnost oglasiti in zlasti stroka in povedati, kje so meje dopustnih zlorab. Hvala lepa. Hvala lepa za prijetni prispevek. Nam je v čast, da smo izjemno veseli, da ste v naši sredi. Moram še enkrat podariti, da je svoj prispevek za naše srečanje pripravil tudi dr. Peter Jambrek. Kolega Avbal ga je korektno predstavil v svojem izvajanju. Zdaj pa vas prosim, da podate vprašanje zelo na hitro, oziroma komentarje za naša preostala dva govorca in da vama na tako zbrana vprašanja skupaj odgovorita sledi zaključni govor oziroma zaključna misel naših govorcev in konec današnjega srečanja. Naj pa še eno reč poudarim, da ne pozabim, da današnje srečanje je bila vabljena v celoti kazensko-pravna katedra na tej fakulteti, vendar se žal ni odzvala. Tako da bi
Bi pa... Želite neposredno repliko? Oziroma... Tako. Najlepši hvala, potem pa začenjamo. Jaz bi rad dopolnil moje prvo vprašanje. Na podlagi izvajanj dr. Jerovška in zgovora dr. Bosmana izhajam, da ker v Evropi ni inštituta, ki bi nadziral civilno pravno sodbo naših organov, ampak se zgodba konča za sodbo Ustavnega sodišča, to pomeni, da vsi, ki vlagajo v Strasbourg, v civilni zadeva, kakršnekoli pritožbe... Gospod, se upravičujem, se lahko fokusirate na konkreten primer? Na ta problem za kar so se obračam predavati, in sprašujem dr. Ževiča, kaj pravi k temu, da v civilni pravi ni nikjer nobene sodne inštance. Ta zgodba, ki jo zdaj poslušamo, omogoča, da lahko do konca uničil vsakega človeka brez pravice do civilne odškodnine. Gospod, se upravičujem, smo razumeli vprašanje. Gremo lahko naprej z vprašanji, pa boste potem gosta skupaj odgovorila. Res vas prosim, da ste kratki in jedrnati in se fokusirate na zadevo oziroma na dileme, ki jih konkretna zadeva, ki jo danes obravnavamo, podaja. Izvolite, gospod. Imam zelo preprosto in kratko vprašanje. Bila je omenjena beseda čim prej, da je treba sodni postopek končati. Glede na to, da ta sodni postopek vpliva na predvolilno kampanjo oziroma na odločanje volivcev na volitvah 4. decembra. Jaz mislim, da kako lahko vi kot pravniki dosežete oziroma kako lahko sodišče to čim prej opravi, kaj ti volilna kampanja se začela in ta čim prej bi že moral biti. In obtoženi bodo imeli veliko razlogov za to, da tožijo na neko vrednem primeru, ker nisem pravnik, za tako veliko politično montiran proces namenjen pač vplivanje na odločenje voljivcev. Kako lahko ta čim prej izvedete takoj? Hvala lepa za vprašanje. Nadaljujemo z vprašanji. Zdaj slišimo vprašanja in komentarja. Vsej nekdo z inštituta za kriminologijo je tukaj na vabilo. Dragan Petrovci, moj ime, kolega Bošnjak, ki je bil moj dolgoletni sodelavec. Mene je najbolj razveselilo uvodno govorjenje kolega Jerovška, ki se je čutil zadržanega pri oceni vseh teh razmer, glede na to, da ni strokovnjak za kazensko pravo. Tukaj imam jaz naslednje probleme. Kolega Avbelj je rekel, da nas akademska avtonomija in svoboda izražena naravnost silita v to, da se oglašamo v takih procesih. Jaz nekako nisem 100-procentni zagovornik v naši pravni praksi in pravni kulturi vseh 20 let nekako priznanega načela, da se stroka ne vmešava v procese, ki teče. Javnost, novinari seveda naredijo svoje. Ankete so zmerom na tržnici, ki ste najbolj verodostojne, jaz pravim to najbolj za bližine pravne fakultete. Problem je pa v naslednjem. Mi dobro vemo iz lastnih izkušenj, da se potrjuje iz dneva v dan, da sta dva pravnika tri mnenje. Da nas vse, tukaj je samo spomnim na kratko zgodovino. Vsi smo videli, kako je spovoljni pravi. Koliko časa je trajal, da smo priznali, da je to greh zločin in še vse, kar se vam paši. Koliko časa smo rabili, da smo priznali, da je bilo nekaj podobnega, čeprav na drugačen način narejeno za izbrisanje. Še neko je ustavno sodišče to reklo. Pa še danes najdemo celo vrsto pravnikov, bistveno več tistih, ki bojo rekli, da to ni bilo naš hudba, da je bilo vse v skladu z zakonom, kot pa tistih, ki bi priznali, da je bilo to nekaj podobne, kako bi povoljno pogovorili. Lahko prosim publiko za potrpljenje in spoštovanje nastopujočih.
Doktor, gospod Cerar, ali lahko publiko prosim za strpnost, naj doktor Petrovec pove svoje mnenje do konca, prosim za trpežljivost in mir v dvorani. Me veseli, da sem vas ozvonil, ker je ustavno sodišče reklo, da je bil to po domače povedano greš. Kar pomeni, da tisti, ki morate tega sprejeti, seveda tudi odrekate veljavo prav k ustavnemu sodišču. Ampak jaz še enkrat pravim. Jaz ne odrekam te pravice, da razpravljamo zdaj o teh zadevi. Ne nazadnje. Smo govorili o teh stvarih, ko je bil Jaša v postopku 88-89 leta. In smo šli na cesto in smo bili civilna, nepokorna družba. In je prav, da smo bili. Vprašanje je samo, če se tist postopek razlikuje od današnjega. Ne. Ali se ne razlikuje? Ker zgodil se nam po naslednje. Neko sorodno društvo bo organiziralo ravno tako sestanek kot je današnji. In bo reklo, vse, kar so zaenkrat zbrali, ni nobenega, ne duha, ne sluha o tem, da je bilo kaj nezakonito. To možnost moramo skupaj vzeti v račun. In iz tega konflikta nam preostane samo en moder sklep, da je treba ohraniti zaupanje v pravosodje. Prosim za potrpljenje in za mir. Ja, najbolj zapleten in najbolj težavni način. Lahko prosim publika, na ta način, dr. Petrovcu, da konča svojo misel. Raj ne so rekel tukaj, ne. Raj ne končat, pa jaz mislim, da razmeroma ugodno govorim. Tako je. Poglejte, jaz so še enkrat, draga publika, opozarjam in prosim, da pustite dr. Petrovcu, da pove oziroma razvije svojo misel do konca. Vsi prej so imeli pravico v meru povedati, kar so imeli zapovedati in bo imel tudi dr. Petrovec. Za kateri jaz bom imel grede zelo veselje, da ste se odložili do našega dogodka, kot eden izmed tretjih z naše fakultete. Izvolite do konca. Hvala lepa, se jo sem ovaj štok moril. Gre za to, da pomeni ne imeti takojšne sodbe o tem, kdo je nedolžen in kdo je nekaj kriv. To pomeni spoštovati pravosodje. In pripustiti to tistim, ki so poklicani za to odločanje. Vsako prehitro izražanje takih sodb seveda spodkopava ugled pravosodja. In ta ugled se je začel majati že takoj po naši svobodi. Seveda, s tem vprašanjem, če bi pomoramo. V tem vidiku je moja pripomba, da mora biti akademska svoboda govora in izražanja pazljiva. Ne omejena, ampak zelo pazljiva. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Zdaj bi predlagam, da naša preostala govorca odgovorita na dano vprašanje oziroma podate komentarje k vašim razmišljanjem. Kolega Černič. Najlepša hvala za vprašanje, da bi mogoče vprašanje glede civilnih pritožb na ustavno sodišče. Ni res, kar pravite, da je ustavno sodišče zadnja instanca v pravnih zadevah. Tudi v pravnih zadevah, oziroma civilno pravnih zadevah, je mogoče vložiti pritožbo na Evropsko sodišče za človekove pravice, je mogoče vložiti pritožbo na Odbor za človekove pravice pod mednarodnim paktom o državljanskih pravicah v Združenih narodov. In tudi 6. člen Evropske konvencije o človekovih pravicah govori tudi o civilnih pravicah in o obveznosti. Se pravi, da je možno tudi v pravnih zadevah vložiti pritožbo na Evropsko sodišče in tudi na Odbor za človekove pravice. Da ne razumem sojenje, da ne razumem rok. Tudi, gospod. Ne. Na vaše vprašanje je bilo odgovorjeno, gremo lahko naprej, prosim. Predlagam vsem, ki imate še kakšno vprašanje, ki se neposredno ne tičejo na zadevo, da jih naslovite neposredno po koncu nastopajočim. Jaz mislim, da boste oba ostala še nekaj minut za vaše dodatno vprašanje. Zdaj bi poprosil dr. Černiča, da nadaljuje. Če se lahko še osredotočam na komentar gospoda Petrovca.
Sicer na splošni ravni bi se dalo strinjati z njimi, samo kot primer, ki ga je on omenil, je sodel moje raziskovane področje v zadnjih letih, povojni poboj. Mislim, da ni pravilno in razumsko primerjati takšna podresa zopet človeštvo, zopet sistematično kršenje pravic, ki so ga doživeli izbrisani. Izbrisani so bili obsojeni strani, situacija izbrisani je bila obsojeni strani stranega sodišča. Kdo je bil odgovoren za povojne poboje, za povojne podresa? Nihče ni odgovarjal za to. Poleg tega gre zaupanje v sodstvo. Sodstvo si mora samo ustvariti zaupanje prebivalcev te države. Hvala lepa za vsa vprašanja, za vzdušje, ki je postalo zelo razgibano. In prav je tako, ne? Jaz sem vselej zagovornik čim bolj odprtih, čim bolj pluralističnih razprav. Dejstvo je, da toliko, koliko je pravnikov, toliko, koliko je ljudi, je tudi mnenje. In problem v tej državi je, da se ta mnenja ali ne povedo, ali pa se jih ne sliši. In jaz mislim, da tisto, kar mi govorimo za to mizo, ali pa kjerkoli druge, v predavalnicah, ali pa konc koncu v gostilni, ima toliko vpliva na ugled sodstva, kot nič. In povsem prav bi bilo, da bi še eno društvo, če bi obstajalo in če obstaja, organiziralo podobno seanso in prišlo s povsem drugačnimi argumenti, če bi za njimi stali svojim strokovnim rezimejem in svojim strokovnim stališčem. Še bolje bi bilo, če bi se usedli skupaj za eno isto mizo in ta stališča soočili in o njih razpravili. Jaz mislim, da v tej državi tega manjka, ker nam je to zgodovinsko manjkalo. Veste, svoboda izražanja je dana zato, da izrazimo tisto, kar smo in tisto, kar mislimo. In prav je, da drugi mislijo drugače. In drugačno mišljenje nas zagotovo razburi. Ampak tudi raven vašega odziva na drugačno mnenje kaže, da ni bil pravi odziv. Da enostavno treba je drugačno mnenje se naučiti sprejemati. Ker to je dejstvo. Demokracija obstaja zgolj, če so drugačno mnenje. Sicer ne rabimo. Lahko drugi odločijo na mesto nas. Ali pa tudi o nekaj drugo ceno, kar je o mnenju. Potem bi pa še zaključil z vprašanjem, rekli ste, kako zdaj doseči, da bo sodišče v tej zadevi odločilo takoj? Kako po pravni plati doseči, da bo sodišče v tej zadevi odločilo takoj? Ne moramo tega doseči. To je, tam je sodnica, ki je institucija, pravni akter, vesten človek, človek vredno z integriteto, ki se zaveda pomena svojega poklica. In ona mora odločiti tako, kot je prav. In mislim, da, če bi slišala vsa ta stališča, ki smo jo danes tukaj poslušali, da bi imela lažje delo. In več, ko bi teh stališč slišala, tudi če bi tu med nami sedela, v Ameriki ne bi nič nenavadnega, če bi sedela med nami in nas poslušala. S tem ne bi nič vplivali na njen ugled, ali pa na ugled pravosodja, kot tako. Moja želja je, pri vsej skupaj, da se ta postopek zaključi tako, kot je prav, da ne vpliva na izkrivljenost volilnih preferenc na volitvah, na katere gremo, in da se končno začnemo pogovarjati o vsebinskih zadevah, hkrati pa, da zadostimo tem ustavnim pravnim standardom, za katere člani ustavnega sodišča, tisti, ki so jih praktično svojim institucionalnim zauzetim delom postavili, povedo, da obtožni predlogi in celotna zadeva pada pod njihovo ramo. Hvala lepa. Hvala lepa kolegu Ženiču in kolegu Albo za zelo, bom rekel, lep zaključek današnjega pogovora. Jaz se opravičujem ostalim, da se opravičujem. Tako, dr. Jerovšek, samo še vi ste zadnji, se opravičujem ostalim, žal naš čas preganja, ki se je že iztekl, ker nekaj ne bi držali za besedo po tem današnjem srečanju glede odškodnine civilne. Ne, v primeru, recimo, da se je pokazalo v tem sojanju za hude zdravje. Naša ustava namreč izredstvo pravi, in to pa
132. členu, da če sodnik pri sojenju zlorabi sodniško funkcijo, enako velja za tožilca, in je to pravnomočno ugotovljeno, ga lahko razreši, v tem primeru pa preko 26. člena lahko se uveljavlja zoper tako osebo in seveda tudi zoper državo, kjer je bil pač zaposlen, tudi civilna odškodnina. Najlepša hvala, dr. Jerovšku. Želel sem samo to dodati, da sem zelo hvaležen vsem udeležencem, še posebej za vaše prispevke, vprašanje in tako naprej v imenu Akademskega društva Pravnik se vam zahvaljujem za udeležbo in vas pozdravljam do naslednje priložnosti, ki bo že v oktobru, ko bo Akademsko društvo Pravnik organizirala konferenco o izhodu države iz gospodarstva. Najlepša hvala za udeležbo, najlepša hvala tudi udeležencem.